gledalke in gledalci, na vrsti je oddaja Župan na obisku. Z nami je Matjaž Švagan, govora pa bo seveda o aktualnem dogajanju v Zagorski občini. Gospod Župan, dobrodošli v našem studiju. Hvala za vašo dobrodošljico in za povabilo v vašo prijetno družbo in pa vaš prijetni studio. Po volitvah še niste bili pri nas, zato vas bom najprej vprašal za komentar volitev. Nov mandat, spet zelo visok odstotek. Kako ste zadovoljni z doseženim? Zadovoljen, presrečen, kajti po toliko mandatih še vedno dobiti nekaj manj kot 80% v prvem krogu, kar pomeni poprečno 80% v sedmih mandatih, je to veliko zaupanje, seveda pa velika odgovornost. Po volitvah se začenja nova kampanja in jaz lahko rečem samo hvala mojim občankam in občanom Zagorske doline in jim obljubljam korektno, pošteno delo in pa vsekakor še veliko korakov naprej pri razvoju Zagorske doline. Marsikdo me vpraša, v čem je formula tega uspeha. Jaz vedno pravim, če imamo dve blagovne znamki, Coca-Cola ali Pepsi, ker dva ali trije na svetu poznajo samo recept, lahko rečem, da je tudi Zagorska dolina blagovna znamka in tukaj so sestavni del tega recepta, te zgodbe uspehov ljudje. Vemo, da je vsak človek posebnež o narekovaju in vse to voditi in ustvariti blagovno znamko. Občina Zagorje ob Savi, Zagorska dolina so ljudje, jaz to cenim in spoštujem. Sedaj pa, kot sem rekel, uvodoma velika odgovornost, nikoga ne smeš podcenjevati v življenju in vsak dan je nov dan, vsak dan je dobesedno rojstni dan in tudi v politiki je tako. No, spomin na novoletne prireditve, ki so v Zagorju vedno pestre v zadnjih letih, je še precej svež. Kako so uspele, kako ste zadovoljni z njimi, z odzivom in katerih ste se udeležili vi? Ja, večji del prireditev sem se udeležil. Seveda, v Zagorju je novo leto kar 365 dni, veliko dogodkov. December je pa vrhunec dogajanja, kot je v okviru občinskega praznika občine Zagorje ob Savi. In več 10.000 ljudi se je udeležilo vseh teh prireditev in moram reči, da marsikdo me ustavi, ki je v narekovajih socialno ogrožen ali dobesedno in pravi, Matjaž, hvala, da nam lepšaš te zadnje dneve, ki so za posameznice oziroma posameznike. Tudi težki dnevi niso samo pozitivne zgodbe in mi nudimo nekaj več kot v ostalih občinah in te brezplačne prireditve daje eno pozitivno energijo, kot samo okrasitev, ki jo vsi pohvalijo, da je res elegantna, z občutkom narejena, predvsem tisti, ki prihajajo v našo občino in seveda odgovorno župane je, da delaš za ljudi, daješ tudi v tistih dneh, ko se poslavljamo od novega leta in tudi ob polnoči sem pozdravil, nagovoril moje občanke in občani, vse tiste, ki radi prihajajo v Zagorsko dolino. Seveda je to velika odgovornost, hkrati pa tudi zadovoljstvo, da lahko v novem mandatu nagovoriš svoje ljudi. Je to, mislim, da že kar takšno panzasavsko silvestrovanje postalo tole v Zagorju. Žena ste peljali na plastenjaka? Žal ne, ker je bila bolana z mojim sinom. Šel sem ga pa pozdraviti kot vse ostale nastopajoče in tudi z Janom smo par besed spregovorili, poznamo se že več kot 20 let. Vsekakor pa želimo dati v tem programu za vse generacije, od Prepetom, Džezele, Zagorski oktet, potem Tanja Žagar, seveda pa ne moreš pa 17.000 ljudi zadovoljiti. Celotnega glasbenega žanra najbrž ne moremo. Tako in marsikdo reče, da v Zagorju smo že kar razvajeni, kaj poslušati, kaj pripeljati, ampak povem, da se družimo in tudi sam spodbujam čim več druženja, tako po klubih kot društvih in tako jim tudi pomagamo moralno in
finančno. Druženje je najpomembnejše. Za plstenjaka sem vprašal zato, ker ste na predvolilnem soočenju rekli, da ga žena rada posluša, da ste jo pelali, mislim, da na koncert pred nekaj meseci, pa sem ga zato omenil. Greva na malce manj prijetne teme, kot so novoletne prireditve. Ceros, ta tema se že nekaj časa vleče. Zagorska občina ni morda tako prizadeta kot je recimo Hrastniška na tem področju s to nastalo situacijo. Pa vendarle, postala je neka finančna luknja. Videl sem v nekaterih medijih, da novi direktor oziroma eden od novih direktorjev poziva k tem, da bi občine posodile denar, da bi se ta luknja zakrpala, da bi Ceros začel normalno delovati. Kje ste vi pri tej temi in kakšni so naslednji koraki zagorske občine? No, tukaj kot župan bom zelo odločen. Lahko je reči, naj občina da denar ali ljudje, vendar pa na koncu vseh teh pobud mora biti rešitev, dolgoročna. Situacija, v kateri smo, je zelo alarmantna, šokantna. Prihajajo informacije, v katerih nismo bili seznanjeni kot lastniki. Občina je solastnik okrog 28%, s tem tudi delež pade na breme občine. In mi bomo sklicali izredno sejo občinskega sveta, ki bomo zahtevali jasne odgovore. Res je, da je občina Hrastnik najbolj prizadeta v smislu kot same lokacije. Seveda smo pa vse občine kot solastnice finančno najbolj prizadete v smislu poravnavanja te zgube. In mi bomo sklicali sejo takrat, ko bojo jasni odgovori vodstva Ceroza, kako naj bi dolgoročno rešili Ceros, ki je v težki situaciji zaradi RDF-a in tudi ostalih stvari, ki bodo predstavljene v občinskem svetu, in tudi jasno zahtevali odgovornost, kajti lastniki niso bili seznanjeni za situacijo, v kateri se nahajamo danes. Najlažje pa to prevaliti na občinski proračun ali na ljudi. Pod črto bo pa potrebno seveda povedati, kako dolgoročno Ceros rešiti. Smeti so realnost in tudi na tem področju, s katerim se sooča država, kar se tiče odpadkov, ki rešuje na nacionalnem nivoju, so problemi v vseh Cerozih, ampak tukaj je zgodba mnogo širša kot v ostalim slovenskim prostoru. Za bolj dodatno, za komplicirano. O kakšnih zneskih tu recimo govorimo na občino, na zagorsko občino, če bi občina morala posoditi denar Cerozu, okvirno koliko bi šlo iz proračuna, če druge rešitve ne bi bilo? No, občina Zagorje je že prispevala okrog 250 tisoč evrov, ker bi morala priti od najemnine v občinski proračun. To je dala občina Zagorje, s tem nismo obremenili ljudi. So pa predlogi v več 100 tisoč evrih, ampak kot sem rekel, zahtevamo jasno strategijo in pa tudi vizijo, kako ne bi ta Ceros v prihodnje tudi uspešno finančno posloval. Vemo, da tukaj odlaga jo tudi goriške občine in je potrebno eno dolgoročno rešitev najti. Se je pokazalo kar precej spornih praks ali nepravilnosti, zaenkrat še domnevnih. Bomo to zgodbo seveda spremljali še v prihodnje. Naslednja neprijetna tema, tudi že malce sicer prednovoletna, pa vendarle termit neboga v Zagorje s pojasnilom, da je družba našla bolj ugodno, logistično bolj ugodno lokacijo na mariborskem področju. Zdaj zanima me vaš komentar te zgodbe, ki se je pripravljala kar nekaj časa. Zasledil sem tudi, da imate pripravljen alternativen scenarij na tej lokaciji. Zakaj termita torej ni bilo iz vašega vidika in kakšne so alternative? Moja ocena, zgolj lastna ocena, je to, da je nekoga motilo v vodstvu termita, da so krajanke in krajani na čelu z mano, ki sem na občinskem svetu imenoval komisijo, ki naj bi spremljala gradnjo družbe termit. Če kdo misli, da bomo vsi skakali v zrak in imeli kakšno narekovaj žurko, zaradi tega, ker nekdo prihaja, seveda jaz sem zadovoljen in srečen, da smo vse postopke speljali. Ona družba termit se odločila, da gre na drugo lokacijo. Osebno pa mislim, da je tudi eden med vzrokov odhoda na drugo lokacijo tudi naša zahteva, moja zahteva, da komisija, ki to spremlja
in da kakršen koli dvom izničimo v smislu razprave, da je to ekološko spodna proizvodnja. In še vedno mislim, da ni bila sporna, vsekakor pa moja odgovornost je, ker na prvem mestu postavljam človeka, naravo, mi ne delamo razlik, ali nekdo prihaja od drugod, ali nekdo domači iz Zagorske doline, kar tiče vprašanja ekologija, da delamo kakšne izjeme, nasprotno od tega. Jaz skrbim za zdravje ljudi, seveda so pomembna tudi delovna mesta. Ta proizvodnja ni bila ekološko sporna, seveda sem pa zahteval, da tako krajanke in krajani, ki tam živijo, da kakršen koli dvom razčistimo na strokovni plati. In to je en izmed teh vzrokov bil. Seveda pa Termit je zbral drugo lokacijo v Mariboru, tako da jim želim vso srečo in pa uspešno pot naprej. Intenzivno na tem delamo. Seveda pa smo v obdobju, ko je težko najti delovno silo, seveda pa tudi težko najti novega investitora, ki ne je prišel občino Zagorje ob Savi, ampak delamo intenzivno na tem, ker s tem so povezani tudi projekti strani naslova evropskih sredstev. Ampak je težko, ampak ker je težko, smo v Zagorju tudi za to uspešni. Ja, tale, to razmerje med ekološko ozaveščenostjo pa potrebo po novih delovnih mestih oziroma novih družbah, to mislim, da je postala že kar stalnica. S tem bo treba v bodoče še kar bolj računati. V tujini so že malce bolj osveščeni glede tega, kot pri nas. Vi takole kot župan gledate, ko morate usklajevati interes, tako kot ste rekli, med zdravjem prebivalstva oziroma morate paziti na to, seveda bi radi pripeljali nova delovna mesta. Ko večkrat tehtate takole, kaj so tisti glavni dejavniki, na podlagi katerih se odločate, ko nek strokovnjak pove, da je nekaj ekološko sporno, ali se že prej začnejo recimo določeni postopki, že prej preuprašate določene stvari, da ne bi prišlo potem do rizika za zdravje prebivalstva? No, mi smo pred prihodom tudi te stvari razčistili, ravno zato, ker je ta osveščenost v Zagorju že več kot 14-15 let, ko smo jasno povedali ne obremenitvi okolja. Seveda jaz nisem populist, da bi zgolj nekatere stvari delal zato, da bi bile v tem trenutku všečne za ljudi, za delovna mesta, ampak gledam na razvoj občine dolgoročno in moja odgovornost je, da pripeljem v občino ekološko nesporne projekte, kajti delamo projekte, ki niso za eno leto ali dve leti, ampak za desetletja in to nam uspeva in to je največja odgovornost mene. Seveda pa v Termitu je bilo ogromno razprav ljudi, ki imajo napise na majicah, ki bolj rušijo projekte z nasmehom in potem odidejo domov, breme postane na vodstvo občine ali na ljudeh, ki to poslušajo in ta dvom ostaja. Potrebno pa je verjeti določenim inštitucijam, ampak dvomi so in moja odgovornost je, da jih tudi razčistimo in tudi v tej zgodbi Termit sem zahteval, da kakršen koli dvom se razčisti. No, povsem neoporečne proizvodnje ni, če ne drugega človek rabi kanalizacijo. Ni bilo in je tudi ne bo. No, kot ste dejali, precej lažje je rušiti kot graditi in če smo že pri gradnji, pojdimo malce na drugo temo, na infrastrukturo. Kolodvorska cesta, kaj se tam dogaja, kdaj bodo vsa dela zaključena? Ja, mi smo v letu 2018 podirali rekorde na področju investicij v cestno infrastrukturo. Mi smo prvo fazo Kolodvorske zgradili. Bilo je veliko težav pri pridobivanju asfaltne osnove oziroma asfaltirane ceste v času pred volitvam, to nam je tudi uspelo. Takrat je potreba po asfaltu kar velika. Ja, velika potreba. To ni sopadalo z volitvam, kajti vemo, da ta projekt je trajal že mnogo dlje, še pred državnozborskimi volitvami in prva faza je zaključena, tako da nadaljujemo sedaj do mostu. Pripravlja se projekt obnove tudi Savskega mostu,
tako da v letošnjem letu ni bil razpis za sanacijo tega mostu, tako da v tem letu ni bil ta projekt kompletno izveden v višini tam okrog 3 milijonov evrov za dodatnim razpisom v letu 2019. Tako da tudi ta vhod se bo varnostno in pa tudi predvsem lahko rečem, da ljudje, ki me tudi pri tem projektu ustavljajo, pravijo, Matjaž, življenje nam se je popolnoma spremenilo, kajti ni več tega ropota v jutranjih urah od 4. do 5. ure in se nam je življenje mnogo, mnogo popravilo in bil je skrajni čas, da smo to tudi uredili. Kolikšen del sredstev za ta projekt celotno, okvirno zdaj govorimo, je bilo počrpanih recimo z državnih ali evropskih sredstev, koliko bo morala primakniti občina? Govorimo o večjih milijonih, pri Kolodvorski bo naš delež okrog 400 tisoč, prav tako računamo pri upadnici Ruardi, no sedaj smo v fazi tudi javnega razpisa končno za prehod za pesce na Mlinšah, tako da tudi leto 2019 bo sigurno občina na področju investicij v samem slovenskem vrhu. In to ljudje od mene pričakujejo in jaz lahko obljubim, da bomo tudi to peljali naprej. No, v preteklih tednih pa je veliko tudi medijske pozornosti bil deležen tale odsek prenovljene ceste proti Trbovljam oziroma proti Slačniku, kot mi rečemo. Tudi spremenjena je bila prometna signalizacija, zaradi nekaterih prometnih nesreč se je pokazalo, da je ta odsek malce rizičen. Kaj se tam dogaja? Kako ste bili vi seznanjeni s situacijo? Kaj je direkcija za ceste Republike Slovenije? Kakšna je bila komunikacija med direkcijo in občino? Kaj so želeli, da storite in kaj je občina storila na tem področju? Ja, mi smo predvsem upozorili na nesreče, ki so se na tem področju dogajale. Seveda tudi policija je obveščala direkcijo kot upravljavca ceste, tako da so bili posamezni ukrepi narejeni na tem področju. Izvaja se tudi, kot sem seznanjen, analiza sestave asfalta na tem področju. Žal je prišlo do tragičnih dogodkov na tem področju in jaz upam, da se bo na tem področju to uredilo in da bodo rezultati potem pokazali, kaj je, da ne bi prej kakšno ceno devali, ker mislim, da je bilo nekorektno do ljudi, ki so v žalosti in pa do tistih, ki to cesto tudi uporabljajo. Razumljivo. No, greva malce na športno področje, dotakneva se ga velikrat, tokrat se ga morava, nažalost, z malce slabo konotacijo, namreč izstop članske ekipe rokometnega kluba Zagorje iz prve lige, govorimo zdaj o članski ekipi, mladinske selekcije, tekmuje naprej, trenirajo naprej. Klub je bil pred 2,5 letoma tranzicionalno prvak, s prestola sklatil nedotakljivi Krim, ki ima izjemne finančne vložke v primerjavi z drugimi klubi. 2,5 leta kasneje razkrita finančna luknja, poslovanje kluba na nek način, tudi tu še ne moramo govoriti o končnih ugotovitvah, ampak pokazale so se neke rahlo sporne prakse. Kako vi gledate na celotno situacijo in kaj ste storili, da se to ne bi ponovilo v kakšnem drugem klubu? Vemo, imeli smo že žalostno zgodbo tudi iz košarkov v Zagorju za Savjo. Ta zgodba nikakor ni osamljena. Vemo, kako je športom v Zasavju v zadnjih letih. V luči drugih problemov se nam včasih pozabi, ampak kako vi vidite to situacijo, kakšna izguba je to za Zagorje in še enkrat, kaj nameravate storiti, da se to ne bi ponovilo? No, meni je ta zgodba nepojemljiva, oziroma jaz sem razočaran nad vsem tem, kar sem slišal iz medije in kar sem se seznanil tudi z novim predsednikom, gospodom Marijanom Dolinškom, kaj se je dogajalo, kaj je FURS ugotovil za neplačane davke, ker mislim, da je osnova, da vsak klub plačuje davke. Seveda pa ne razumem, kako na kakšen način nek klub uspe, ampak v tistem klubu se najde vedno nekdo, ki
misli, da je nekaj več, da je najbolj zaslužen in potem maksimalno koristi takšne in drugačne usluge, nezakonite. Seveda, kdo pa sem jaz, da bi sodil o tem, kaj se je dogajalo v klubu, to naj pristojne službe gotovijo in seveda tudi sam sem zahteval in želim, da je odgovornost pri tem posameznic oziroma posameznikov, kajti šlo je tudi za občinska sredstva, za sredstva sponzorjev in to ni dobro za noben klub v Zagorju, v Zasavju in tudi v teh dneh bom dal poziv vsem klubom, da nam zagotovijo, da delajo v skladu z zakonodajo, kajti predsednik kluba odgovarja svojim premoženjem, uprava, nadzorni svet kluba in to ni hec, kot nekateri mislijo, da se lahko denarjem počne karkoli se želi in bomo zahtevali od klubov, da to nam zagotovijo, kajti občinska uprava ali župan pa res ne more za te stvari odgovarjati, kajti mi na javnem razpisu sredstva damo, na koncu so pa ljudje tisti, ki morajo za to odgovarjati. In sem začaran in presenečen hkrati, kajti imel sem zagotovila, da je vse BP. Ravno to, včasih takole normalno župan oziroma ljudje na občini, mislim, da v Zagorju več kot 40 športnih društv recimo prejema sredstva z javnega razpisa, torej pomeni, da 40 športnih društv nekaj počne, umeti v pogled vse. Verjamem, da je težko se mi paziti, da včasih, če mi dovolite ta komentar, sploh ta večja športna društva, ki imajo v pogonu 100, 150 otrok, tako kot ste dejali, to ni mači kašelj. Zavoditi, tukaj je tudi upletanje nekega denarja, nekaj interesov. Se vam zdi, da včasih smo premalo pozorni na to, kdo nam vodi športne klube, kako se jih vodi, kakšen je ta nadzor. Pa ne mislim zdaj samo na Zagorsko občino, ampak nasploh v državi, če bi vi lahko, če bi imeli škarje in platno na tem področju, na zakonodajnem področju, recimo, kaj bi prva stvar, ki bi spremenili pri financiranju, nadzorovanju športnih društv? Jaz mislim, da zakoni so popolnoma na mestu. Samo izvaja se jih ne. Vidite, vse na koncu neki je zakon, neki je papir, ampak vse je odvisno od ljudi. Kje pa piše, da moraš dvakratno nekatere stvari črpati, da sebe koristiš? Ne? Na koncu je poštenost tisto, kar dela družbo. Ne? Nikjer ne piše, da je potrebno krasti ali v preteklosti, ali v sedanjosti, ali v prihodnosti. Vse posod piše, da je trebno delati pošteno. In če delaš pošteno, ali delaš pošteno in delaš tudi napake, to vsekakor je. Ampak počrto, če se kdo okorišča, lahko so še takšni zakoni, vendar pohlep je vedno človeški večji od zakonov in zakoni so popolnoma na mestu in osnova je ne krasti za sebe, za svoje družinske člane. Napake se pa vedno delajo v vsakem klubu, v občini, ampak vedno je odvisno s kakšnim namenom. Mislim, da vsaj pri nogometu, recimo ima nogometna zveza to neko varovalko z licenciranjem, ki morajo izpolniti v klubi v prvi, drugi in tretji ligi. Nekako vsako leto stvar malce bolj pod kontrolo v nekaterih drugih panogah, pa se lahko zgodi tako, ko se je v ženskem rokometnem klubu. Seveda vsi verjamemo v pozitivno nadaljevanje zgodbe, morda naslednje leto v prvi B ligi, da potem spet začnemo pot nazaj proti vrhu. Greva naprej, če želite dodati kaj? Tako in predvsem jaz vedno pravim, dajte vključevati domačine, Zagorjane, Zasavčane, osrednji del Slovenije, ampak vsak klub vedno na koncu finančno pretirava in žal prihaja do takšnih zgodb, ne samo v Zagorju, ampak na celotnem področju Slovenije, pa tudi v evropskih klubih lahko beremo. Ni samo slovenska zgodba. To. Tako in vidimo, da denar je sveta vladar in tudi posamezniki im je več denar, kot pa osebnost, s katero živiš v okolju. Gremo naprej na drugo temo. Čemšeniška cerkev, naši gledalci, gledalke in gledalci najbrž vedo, tam se je odkrilo neko zelo
bogato arheološko najdišče, še starejše, kot so sprva mislili, da je. Potekajo ustrezna dela, ki se sedaj zaključujejo. Pred kratkim ste imeli sestanek na nadškofiji, če se ne motim. O čem ste se tam pogovarjali, kaj se bo tam delalo v prihodnje? Ja, v teh urah smo imeli obisk škofa v naši občini, v Očimšeniku, z sodelavkami oziroma sodelavci, tudi predstavniki KS, župnišča in pa občine Zagorje ob Savi. Vemo, da smo na tem področju vložili 1,7 milijona evrov, 1 100 tisoč evrov strani države, okrog 600 tisoč evrov strani občinskega proračuna, kjer smo zaščitili cestno infrastrukturo, objekte na tem področju, tega mikroplazu, ki se je pojavil v Čemšeniku, zavarovali smo grobove, cerkev, skratka, ni šlo samo za reševanje cerkve, ampak celotnega območja, jedra, krajevne skupnosti Čemšenik. Sedaj smo v fazi, ko je potrebno pristopiti k sanaciji cerkve in tukaj je to vzorčen primer, kako cerkev, država, krajevna skupnost, krajanke in krajani Čemšenika, Zagorja, občinski proračun, rešujemo skupno zgodbo, ker tukaj ljudje ne zanima, kdo je Borut, kdo je Matjaž, kdo je Marjan, ampak želijo, da se stvari uredijo, da spoštujemo našo preteklo zgodovino in da ohranimo te stvari. Kot sem pa rekel, občina je tukaj šla res z velikim, največjim projektom na tem področju. Smo to rešili in sedaj želimo in prepričan sem, da bomo do konca mandata tudi cirkus sanirali, seveda z večjim deležom krajank in krajanov Čemšenika, nadškofije, občine pa večji del svojega naredila, kot sem pa rekel, na tem civilnem delu, kjer je odgovornost lokalne skupnosti. No, gre za kar eno pomembnejših arheoloških najdišč v Sloveniji, odkritih v Sloveniji v zadnjih letih. Pomembno bo tudi za tako arheologe kot zgodovinarje. Je kakšna možnost oziroma kakšen je ta časovni okvir, da bi to postalo tudi del turistične ponudbe oziroma predstavitve kulturne dediščine Zagorske občine, ker tudi za Zagorsko občino je to najdišče zelo pomembno, postavlja našo preteklost v neko drugačno luč. So že kaj stekli pogovori na tem področju, bi si se bo to dalo kdaj ogledati, vsaj delno? Ja, mi čakamo zdaj dokončno poročilo na podlagi sanacije cerkve. Naj bi potem tudi videli, če je možnost kaj vključiti kot najdbo na tem področju. Vemo, da je to tudi romarska pot za novo štifto. In že predlogi so, da se tudi ta cerkev vključi v program cerkve kot romarska pot, kajti gre za cerkev, ki ima svojo zgodovino in je možnost vključiti tudi v širši cerkveni projekt. Ampak to je že stvar potem cerkve, kajti vemo, da je ločitev med cerkvijo in državo, ampak pomembno je pa, da se na tem področju sodeluje. No, tam bojo arheologi še kar nekaj časa imeli, ker precej dela, potem pa najbrž časovni okvir je kakšen. Ja, arheologi so kar dolgo opravljali svoje delo, gre za več deset, bi rekel, grobov in tukaj najdbe, ampak, kot sem rekel, arheologi imajo škarje in platno nad tem projektom. Gremo zdaj iz Čemšenika nazaj v dolino. Občina je pred časom odkupila del kompleksa Sveja, se upravičujem, del kompleksa Sveja, in ta del se bo energetsko saniral, kdaj, s kakšnimi sredstvi? Ja, največji delež bo iz proračuna občine Zagorje ob Savi. Mi želimo to do leta 2020 tudi zgraditi oziroma obnoviti stavbo za potrebe glasbene šole, baleta, Sveje, regionalne razvojne agencije. Morali smo iti protipoplavno študijo na tem področju, kajti gre za manjši prizidek, okrog 20 kvadratnih metrov.
pri tem objektu in država je zahtevala, kakšen je vpliv tega prizidka na razlivno področje, na celotnem predelu občine Zagorje ob Savi, tako da smo pred mesecem pa po dveh mesecema dobili gradbeno dovoljenje. Čakamo na razpis Ministrstva za infrastrukturo v letošnjem letu, kjer ne bi prijavili tako upravno stavbo Sveje, kjer imamo kompletno energetsko sanirati kot mladinski center in še kakšen objekt v občini Zagorje ob Savi. Seveda pa vse zavisi od samih sredstev. Nakup Sveje, jaz sem pričan, da je bil dober in vedno pravim, če ga ne bi odkupila občina Zagorje ob Savi, bi danes bila čisto ena druga zgodba v Zagorju, ki bi razburkala ne samo zagorsko, ampak slovensko javnost. Ampak o tem odpreti razpravo mislim, da ni primerno in bi bilo nesmiselno izgubljati energijo. Pa kdaj drugič morda? Če sem prav razumel, za objekt 20 kvadratnih, velik 20 kvadratnih metrov je bilo potrebno narediti študijo za razlitje. Ja, pri tem objektu pridejo požarne stopnice oziroma prizidek in na podlagi tega, ker gre za poplavno področje, smo morali nameniti več tisoč evrov, da smo dobili študijo, da ta prizidek ne bo vplival, da bi koga poplavilo na tem področju. In mi smo ta pogoj izpolnili in ugotovljeno je bilo, da ne bomo s tem povzročili, da bi celo Zagorje poplavilo. Birokracija ne počiva. Osnovna šola Tone Okrogar, kaj se dogaja tam? Imamo gradbeno dovoljenje, imeli smo pogovore z ministrstvom za šolstvo. Mi smo želeli že pred volitvami položiti temeljni kamen za to šolo. Kot sem že omenil uvodoma, nisem populist, da bi delal kakšne stvari, ki bi mi prinašale politične točke, ampak sem zmerni realist. Pripravil se je balans državnega proračuna. Vemo, da v zadnjih 8 letih je bilo poprečno od 500 do 600 tisoč evrov za predšolsko oziroma osnovno šolsko populacijo. Čakamo, če bo kaj več sredstev v letu 2019, ko je več denarja v proračunu oziroma presežek v državnem proračunu, da bo tudi minister uspel in pripričan sem, da bo pridobiti dodatna sredstva za investicije v osnovne šole. Tukaj bo javni razpis, vse občine čakamo, kajti je ta krizna vrzel večletna in upamo, da bomo kakšna sredstva v države pridobili. Vkoliko pa ne, gremo v to investicijo sami, delno z ekoskladem. Gre za investicijo okrog 5 milijonov evrov, ena največjih investicij v srednjem delu Slovenije. To obljubo najmlajšim sem dal. Zelo težka investicija, mnogi mi pravijo, zakaj sem to obljubil, da je to na način dobesedno zanka okrog vratu, ampak res gre za veliko obljubo, ampak jo bomo izpolnili in težko finančno in otroci to potrebujejo in če bi sedaj to čakali še nekaj let, mislim, da je potrebno tem generacijam, ki niso obremenjeni s priimkom in imenom, kot sem uvodoma omenil, da jim to zagotovimo in v januarju bo razpis, začetku februarja in izvajalec in v prvi polovici temeljni kamen, brez predvolilne kampanje v zmirnosti in v 2020 ne bi nova šola bila strelovarnica. No, glede na to, kakšno podporo ste dobili v Zagorju, mislim, da ta zanka še ni zategnjena oziroma je, tudi če je pripravljena, še ni bila uporabljena. Ko smo že pri razpisih, še glede enega vas bom vprašal. Evropska komisija je nedavno objavila izid prvega poziva pobude Wi-Fi for EU, to se gre za brezplačni dostop do brezžičnega interneta na javnih mestih. Občina Zagorje je bila ena od 89 občin v Sloveniji, ki je prejela 15 tisoč evrov za vzpostavitev tega omrežja na enem javnem mestu. Ne sme se prekrivati z drugimi omrežji primerljive kakovosti. Kje boste porabili teh 15 tisoč evrov, kje po internetno omrežje? Ja, odločitev je, da
ker je občina med največjimi v osrednjem delu Slovenije, nekaj 150-kratnih kilometrov, da v vseh krajevnih skupnostih zagotovimo brezplačni internet. V ta projekt bomo šli in ga tudi v letošnjem letu izpeljali. To je projekt pametnih vasi. Prvi projekt je bil že v Tirni, sedaj gremo še Klampert. In moje želje je, da do konca leta imajo v vseh krajevnih skupnostih brezplačni internet. In to bo svetla izjema v slovenskem prostoru ali širše. No, ja, pogoji razpisa so, da mora občina to točko vzdrževati najmanj 3 leta. Boste vzdrževali 3 leta ali boste poskusili še tudi v naslednjih letih to točko obdržati oziroma te Wi-Fi brezplačne dostope? Je to vsako stvar, ki jo delamo v Zagorju, ne delamo samo za tisto obdobje, ko dobimo evropska sredstva, ampak delamo dolgoročno in ta projekt mora biti dolgoročno zastavljen in tudi gremo v projekt, da v tem mandatu do vseh vasi pripeljemo tudi optiko, poleg brezžičnega interneta tudi optični kabel. Sveda pa pri tem projektu je pomembno tudi to, da tudi na tem zasavskem nivoju smo se dogovorili, da gremo v skupni projekt izposoje električnih koles, sedaj je razpis in tudi občina bo ta projekt šla. Uporaba električnih koles, glede na konfiguracijo tal, pripravljamo projekt in tudi v letu 2019 ni bila uporaba električnih koles v naši občini tudi izvedena in tudi v tem projektu smo v finančnem in strokovnem smislu v intenzivnosti. Digitalna doba z velikimi koraki, torej tudi v Zagorju. Še zadnje vprašanje. Pred časom smo se pogovarjala, ko se je formirala tale nova vlada. Premijer, nekdanji župan, minister za javno upravo, vaš dolgoletni sodelavec, prav tako za občine. Oba sta dejala, da bosta imela posluh za potrebe občin, za potrebe županov, ki so zelo različne, ste zelo heterogena skupina, župani in županje. Kako ste zadovoljni zaenkrat z delom vlade? Povišala se je povprečnina, ampak so se odhodki na drugi strani povečali. Kako vi komentirate delo vlade, kaj bi si želeli v prihodnji? No, jaz ocenujem delo vlade pozitivno. Tudi sam minister za javno upravo, gospod Rudi Medved, moram reči, da je predstavil svojo vizijo delovanja na področju lokalne samouprave tudi v državnem svetu, na odboru za lokalno samoupravo in regionalni razvoj. Moram reči, da smo bili vsi navdušeni. Zagotovil je, da v letu 2020 se nam več ukvarjali s povprečnino v smislu kot pogajanja, ampak ne je bilo zakonsko zagotovljeno. Oblikovana je komisija, ki ne bi tudi ugotovila, kaj je možno prenesti na državo. Seveda govorimo o največji povprečnini v letu 2019. Vemo pa, da bo tudi tam 70-80% vpliv te povprečnine više vplival za povišanje plač v javnem sektorju. Sedaj mislim, da bo tudi vlada dobila eno sliko sploh, kaj to pomeni za lokalne skupnosti. In jaz sem vedno trdil, da vsak, ki gre za ministra ali predsednika vlade, bi moral deti v lokalni skupnosti. In sedaj imamo res dva sogovornika, ki sta delala v lokalni skupnosti, ki izhajate iz občin. In tukaj se vidi, da je zelo, zelo velik posluh tako gospoda Rudija Medveda kot gospoda Marjana Šarca. Se vse zavisi od kolača finančnega, ampak situacija je zelo idealna, gospodarska in imajo možnost na tem področju narediti korak naprej. Naredili so ga in lahko rečem vso pohvalo ministru in pa gospodu Šarcu. In prepričan sem, da bosta obljubo držala in če jo bosta, bomo tudi lokalne skupnosti za zadovoljne in jaz jima verjamem in zaupam. Verjamemo uspešno sodelovanje tudi mi. Gospod Šlogan, hvala lepa za ta prijeten pogovor. Sva spet malce pokomentirali aktualno dogajanje. Še se bomo srečevali. Želim vam pa seveda veliko uspeha tako na profesionalnem kot na zasebnem področju. Hvala tudi vam. Bila je prijetna ura.
hvalisanja uspehov občin Zagorje. Znan sem potem, da se vsak dan hvalim, ljudje so me za to izvolili, ampak za to so razlogi in tudi razlogi so, da se vi hvalite svojo televizijo, ki je res dobra in hvala. Vse dobro tudi v tem letu vam in vsem vašim gledalkam in gledalcem. Hvala lepa za te komplimente. Gledalke in gledalci, to je bila oddaja Župana v obisku z Matjažem Švaganom. Upam, da ste izvedeli kaj novega o dogajanju v Zagorski občini. Hvala za pozornost in se vidimo spet v prihodnjih oddajah.